Lepo pozdravljeni v drugem delu vaših vprašanj in naših odgovorov. Pa kar nadaljujemo. Metka sprašuje, zaradi popkovne kile bom nekoč imela operativni poseg. Kakšna je možnost oziroma ali so kakšne kontraindikacije, da mi ob tem posegu ne bi sanirali tudi 2 cm diastaze? Ok, kakor smo že omenili pri prejšnjih vprašanjih, je dejansko v bistvu drugače niti ne gre. Če si zdaj predstavljamo pač popkovna kila, ki je luknja in jo potem pač bodi si zašijo ali ustavijo mrežico in potem je tukaj gor nek razširjen prostor, to zelo težko v bistvu fiksirajo potem, tako da v bistvu je zraven zelo zaželeno oziroma nujno, da se popravi tudi diastaza. Tako da verjetno vam bo ta odgovor všeč. Špela sprašuje, mene pa zanima, kako sanirati totalno zakrčen in boleč vrat. Problem so tako mišice kot vretenca. Od tod gre bolečina v ramena, kot navzgor v glavo, v uho, kot da se ustvarja nek pritisk v glavo. Ja. Tudi to vprašanje je podobno kot tisto vprašanje za vratno hernijo, ki smo ga imeli malo prej, tako da najbolje, da poslušate tudi v prvem delu vprašanja in odgovore, ampak da pojasnim dodatno še ta trd, to zakaj je vrat trd. Najprej moramo razumeti, da karkoli telo počne z razlogom. Tudi, če nam ne paše, da je vrat trd, telo v bistvu zaščiti vrat, vratne vretence oziroma hrtenjačo in živce, ki izhajajo z njega, ker se počuti tam ogroženega. Nekaj tam ni v redu, mogoče imate tudi vi zamaknjeno glavo naprej in so na ta način v bistvu je živčevje ogroženo in potem telo v bistvu zaklene, da bi se tukaj čim manj gibali, da ne bi mogli poškodovati te vitalne, tako pomembnega človeškega v bistvu sistema, kot so živčevje, kot je hrbtenjača. Zato to telo zaklene. In zdaj ne moremo na silo to raztegovati, kaj ti telo bi potem verjetno še bolj zakrčilo nazaj. Mi moramo ugotoviti, kaj je tisti dejanski pravi razlog, kajti vse to, kar naštevate, te pritiske, bolečine, vse se potem ta v bistvu zakrčenost manifestira naprej, gor in dol. Se pravi, je treba najti glavni razlog. Verjetno je ta razlog pač v slabi drži in mogoče tudi v šibkosti trebušnih mišic oziroma teh globokih stabilizatorjev, ki ne pomagajo podpirati tega osrednjega telesnega centra in potem naprej, pač po tej liniji deep front line se tudi te globoki vratni stabilizatori, ki podpirajo vrat in glavo, ne aktivirajo ali pa se ne aktivirajo pravočasno. Lahko naredimo skupaj en poskus, tako da vzamemo bodi si eno žogo ali eno blazino, ki jo bomo ustavili, oziroma najprej kar držimo v rokah in probamo sedaj, če stojimo, brado pritisniti dol proti prsnici in videti, dokam nam telo pusti ta gib. Sedaj pa vzamemo žogo ali blazino in se ustavimo med noge, tako med kolena, stisnemo in naredimo še enkrat. In preverimo, če se je v drugo brada dlje spustila dol, to pomeni, da je problem pač v tem šibkosti globokega telesnega jedra, a ne, ki se nadaljuje do sem gor, oziroma v njegovi nepravočasni aktivaciji. Kajti, ko smo stisnili blazino, ne, smo v bistvu avtomatsko prej aktivirali to globoko muskulaturo in je potem telo reklo, aha, zdaj pa večja stabilizacija, zdaj pa dovolim več gibanja. To je en tak preizkus, kar pomeni, da moramo potem delati na tem sistemu, da to avtomatsko potem deluje oziroma popraviti telesno držo, kajti avtomatsko tudi, če so šibke trebušne mišice, se sesedamo v tem predelu in ko se sesedamo v tem predelu, nam tudi glava potem zleze naprej.
žoga uhana. Mi potem tudi glava zleze naprej in potem posamezni segmenti telesa niso več poravnani med seboj. To pomeni, kot če bi imeli neko zobato kolesje, bi se nehalo vrteti, če kolesca ne bi bila med seboj poravnana. Enako je v telesu, le da se telo ne ustavi, ampak kompenzira. Ker telo naredi vse, da bomo mi preživeli, se giba naprej, ker mi moramo loviti, nabirati hrano in se ne smemo ustaviti. In zato naredi določene kompenzacije, zategne nas v teh predelih, kjer smo šibki, kjer so deli telesa hrbtenjače ogroženi in nam ne pusti gibanje. In na dolgi rok seveda to začne boleti. Tako da, glede na to, da vas sploh ne vidim, predvidevam, a ne, da bi se tega lotili na tak način. Daca. Jaz sem imela kar izraženo diastazo, sem jo stanirala samo z eno aljno vajo, z angelčkom. To vajo prakticiram od lanskega leta čisto vsak dan. Evo, to je v bistvu bil en komentar. Zelo me veseli, a ne, da je dejansko ena taka vaja, ki traja samo 10 sekund, se pravi, da preštejemo do 10 in dela čudeže. In to vajo vam jaz v bistvu podarjam brezplačno. Ko greste na spletno stran vadbene klinike in kliknite na online program poporodni preporod, na dnu, a ne, kliknete in dobite ta krasen, koristen, brezplačen video in očitno je nikomu bilo že to dovolj, kaj ne, da, ker s to vajo res krepimo trebušne mišice in poravnavamo držo. V bistvu to, kar večina od nas potrebuje in včasih tudi nimamo časa za kaj več, tako da že ena sama vaja lahko dela čudeže, tako da bravo. Anja sprašuje, živjo, jaz sem trenutno že leto in pol borim s poporodnim trebuhom, pa tudi nekaj kilogramov manj se ne bi branila. Ok. O tem poporodnem trebuščku, verjetno se bodo zdaj ta vprašanja pač ponavljala, kjer je to najbolj pereča težava. Najdete ta globalni odgovor že v prvem delu te serije treh video vprašanja in odgovori. Prav tako pa najdete na YouTube-u tudi posnetek v bistvu delavnice oziroma seminarja, ki sem ga posnela, ki je bil posnet tak izobraževalni seminar na to temo za nosečnice in po porodu. Tako da, če boste gledali ta video iz YouTube-a, boste najdli spodaj tudi pač priložene linke, da še dodatno pogledate več stvari. Tako da ta poporodni trebušček apsolutno se ga da sanirati. Mogoče, ne vem, če ste napisali, imate diastazo ali ne. Lahko, evo, tukaj nimava nič omembe diastaze, tako da ne veva zdaj, ali gre za ta razmik trebušnih mišic diastaza rektusov, kajte, če gre za diastazo, potem logično v bistvu da ustrajati, a trebušček in ne izgine, ker je treba pač to sanirati. In nikakor ne zgrešite, no, dejansko, če se lotite tega programa poporodni preporod, ker je vse sistematsko, v bistvu organizirano, vse razloženo in gremo res od začetka, od čiste notranjosti telesa, od dihanja na vzven se staviti na novo telo, lepo počasi v 12 tednih, če ste že bolj napredne, lahko tudi prve tedne preskočite ali pa se samo pogledate in hitro naredite osnovne vaje, sicer pa jaz ne bi nič preskakovala, ker so te vaje, tudi če gre samo za dihanje, zelo dragocene, kadarkoli v življenju. Se sploh ne zavedamo, kako so pomembne za te trebuščke, ki nočejo izginiti. Tako da, kot sem že prej povedala, si lahko v prvem videu pogledate, so posebne pač tehnike za masažo trebuha, za žogo, mišični stezniki, posebna vaja, limfna drenaža, posebna vaja, dihalne vaje, prehrana, da prihajata na priročni zdravo črvo, zdravo telo, ki vam bo zelo pomagal pri tem tudi pri teh odvečnih kilogramih, zatega, ker se ljudje lotimo tega hujše čisto iz napačnih zornih kotov, čisto napačno gledamo na telo, tudi jaz sem, tako da sem vesela, da sem odkrila te nove zadeve, ki jih bom delila z vami in priporočam, da si naložite pač
Magar brezplačni priročnik, pač zdravo telo, zdravo črevo, in brezplačni priročnik od diastaze rektusa, ki najdete vse na spletni strani. Je kar nekaj teh brezplačnih priročnikov, med drugim tudi, kdaj začeti z vadbo, klasično vadbo po porodu. Tak, test. Mateja sprašuje, kako se najučinkoviteje znebiti ostanka trebuščka in s kakšnimi vajami sploh začeti. Evo, še eno vprašanje, ki se navezuje v bistvu na vse to, kar smo že povedali, tako da res priporočam, da si poslušate odgovore za nazaj. Monika, sem mamica dveh otrok, 3 leta po zadnjem porodu. Ostala mi je diastaza, 2 cm višini popka. Zadnji mesec redno delam vaje in upam na hitro izboljšanje. Ampak to bom uredila. Imam pa viden ostanek razvlečene kože, ki mi, ko napnem mišice, trebuha kar ostaja in se nekako guba. Se zatika za pas, hlač in podobno. S kilogrami nimam težav, sem celo pod idealno težo. Se da ta koža nekako popraviti, sanirati. Hvala za odgovor. Ja, ok. Tole bomo pa še malo razčlenili, a ne? To odvečno kožo, kaj se dogaja, zdaj ne veva, je bil slučajno carski rez prisoten, ampak verjetno bi ga omenila, ker pri carskem rezu, kaj ta rez doska tudi koža potem, kar čez visi in je treba manipulirati to brazgotino. Zdaj verjetno niste delala še teh naših čudežnih poporodnih vaj z to masažno žogo, še enkrat pokazala. Se pravi, leže na trebuhu, posebne vaje s to masažno žogo zelo pomagajo pri tem in sploh naše vaje za diastazo, ampak če vseeno ta koža vztraja, pa sploh če ste suha, je to potem še bolj vidno, ker ni maščobe notri, da bi to zapolnila in potem ta koža res tako visi. In pač ostaja potem neke edino kirurške rešitve, ampak vseeno res priporočam, če niste tega prej probala, v teh vaj, pač, ki so v poporodnem preporodu in tudi nek recept je, kako si sami sestavimo neko kremo, pač, ki pomaga tudi pri tem. Se pravi, mogoče tudi lepljenje kineziotrkov, vibracijski trening. Se pravi, če ste vse to odkljukala, potem je mogoče edini način pač kirurška odstranitev te odvečne kože. Zdaj, če imate slučajno popkovno kilo, se to da vse zrihtati na potnico. Če ne, se to pač naredi kot neko abderoplastiko oziroma pač to je, če ni diastaze, ki bi diastaza, da bi samo odvečno kožo, je dovolj pač plastični kirurg, ki to popravi. Vendar so to operacije, ne vem, če se boste to pač odločila, ker je res od kolka do kolka in potem v bistvu odrežejo stran in popek prestavijo više gor, zaširijo nazaj. Odvisno, koliko vam zdaj ta estetski del pomeni, pa koliko s tem zgubite na funkciji delovanja trebušne stene. Tako da vsekakor bi jaz saj en mesec do dva intenzivno izvajala te vaje. Intenzivno pomeni samo pač redno. Vsak dan bi slikala prej, izmerila prej in potem in da vidimo razliko. Ne? Ste za? Lepo pozdravljena, zanima me, kakšne vaje bi še lahko delala v naravi za oblikovanje trebušnih mišic. Mogoče kakšna ideja? Absolutno. Sploh zdaj v naravi. Se pravi, kar je že ustvarjenega teh vaj v naravi, imamo bodi si zdaj vadbo z vozički in nosilkami v naravi, zdaj, če niste več v tej fazi vozičkov in nosilk, imamo v tem programu Jungle Fit Mama, ki je kot neko nadaljevanje poporednega preporoda, tudi en cel video trening vadbe v naravi, ki ni neka klasična vadba, da bi zdaj delali neke počepe, izpadne korake, bukne dej trebušnake, ampak je zelo tak izviren način krepitve telesa in trebušnih mišic in razteznih vaj in mobilizacijskih vaj. Tako da res je luškan trening, tako da se v bistvu potem poslužujemo dreves, kakšnih debel na tleh, lahko tudi nečesar palce na rami. In tako naprej, lahko imate tudi elastiko,
Lahko imate tudi elastiko s sabo, tako da v naravi, v gozdu se delajo krasne treninge. Lahko pa tudi, če ste s svojimi otročki na kakšnem igrišču. To je bil pa meni se zdi prav moj prvi vadbeni video na YouTubu nasploh, ki je bil še Brinmejhan, ki smo v Izoli, ja, sem z njim posnela pač kaj ideje, kaj se lahko mamica počne na igrišču, namesto da medtem ko se otrok igra, ona sključeno sedi za telefonom oziroma klepeta z drugimi mamicami in se da v bistvu narediti praktično krasen trening istočasno, ko otroci dobivajo svojo dozo plezanja, igre in gibanja. Tako da nekaj teh posnetkov je na YouTubu vadbene klinike, tako da tam lahko poiščete. Marta sprašuje, mene pa zanima razvlečena koža v predelu trebuha in poporodni trebušček, ki kar ne gre stran, četudi naj bi imela sanirano diastazo. Ok, to smo v bistvu odgovorili v prejšnjih vprašanjih, ta koža in trebušček. Nives sprašuje, migrena, diastaza, popkovna kila, bolečine, poleg tega, da se naročim na operacijo, kaj lahko v vmesnem času naredim za izboljšanje oziroma saj, da se ne poslabša. Ok. Zdaj, te migrene, kdaj so se pojavljale? So se pojavljale po porodu, bi mogla mečkam več vedeti, s čim se povezujejo. Vsekakor bi delala na resetiranju vagusnega živca, bi probala s tem. Se pravi, greste na našo spletno stran ali pa kar v Google vtipkate vagusni živec, pa mogoče še vadbena klinika zraven, pa se bo pojavil članek, pa ga preberete, pa kliknete na koncu za vajo. Je brezplačna vaja za resetiranje vagusnega živca, tako da bi mogoče pomagala pri migrenah. Pa greste pa še na našo spletno stran, pa se naročite ta brezplačni prehranski priročnik, da vidite, kako lahko te črevesne bakterije vplivajo na migreno in se potem mečkam v to smer. Lahko tudi se kaj pri prehrani spremeni, tako da v bistvu bi to izboljšalo. Lahko je migrena tudi kot posledica utesnjenih teh možganskih živcev, ker je zamaknjena glava naprej. O tem smo zdaj že veliko govorili v sklopu teh odgovorov, tako da si tudi lahko pogledate vprašanja nazaj. Vse te vprašanje za zategnjen vrat, za vratno hernijo, isto veljajo za vas, za to migreno. Zdaj, diastaza, popkovna kila, bolečine, ki je v predelu diastaza ali bolečine v križu, lahko boli tudi diastaza oziroma v predelu popkovne kile, če preveč vleče narazen. Kaj narediti? V osnovi samo ponavljam, ne, ker smo to že res na dolgo in široko povedali, da je treba znati uravnavati ta intraabdominalni pritisk. Pač on, da se prekomerno ne povečuje in to je vse. In da naučimo te mišice globoke, da predčasno v bistvu zaprejo, predčasno zajezijo ta pritisk. Se pravi, ker smo rekli, da se jaz hočem izogniti klofuti, da se naučimo, da glavo umaknemo, preden pride ta klofuta. Se pravi, preden se ta pritisk noter poveča in vam s tem dela škodo. Bodi si individualno, bodi si poporodni preporod, online program je odgovor za to. In če še niste probali teh vaj pri nas, potem boste mogoče ugotovili, da sploh ne rabite operacije. Ne vem, govorim na pamet, ker vas ne vidim, ampak veliko primerov pač so tudi zdravniki rekli, da ne bo šlo drugače kot z operacijo, ker pač ne vejo, kaj z vajami vse lahko dosežemo, pa smo potem z vajami vse lepo sanirali in popravili. Popkovne kile je pa res nekaj takega, kar ne moremo popraviti in preprečujemo, da se slabša. Diastazo se da pa kljub popkovni kili sanirati, če ni le-ta prevelika. Suzi, imam diastazo in malo popkovno kilo, lahko pomagate. Evo, v bistvu Suzi, tudi zate smo že pravkar in večkrat že odgovorili na to vprašanje, tako da ja, za diastazo največkrat lahko pomagamo. Za popkovno kilo pa ne, ampak če je popkovna kila manjša, tako kot moja, sem jo že pokazala v prvem videu, se jo sploh ni treba pač popravljati. Če je pa večja,
da je že bolj izbučena ven, pa potem se magar posvetujte s kirurgom za morebitno pač korekcijo popka. Tudi Jelka sprašuje za sanacijo diastaze rektusov in kako trajno shujšati. Všeč mi je to trajno, kajti vemo, ne, da razno razne dijete, ki si jih poslužujemo, potem delujejo samo začasno, ne pa trajno. In to tudi jaz vedno govorim. Shujšati samo po sebi niti ni tako težko, ampak ohraniti to težo. Zato nikoli v življenju se nisem posluževala nobenih posebnih dijet in tudi strank tega ne učim, ampak gre za način življenja, za način prehranjevanja. Vse v bistvu latinščini dieta to pomeni, v bistvu način prehranjevanja, samo mi jo malce narobe razumemo to besedo. Mislimo, da če bomo nekaj časa jedli ustrezno, zdravo, manj, da bomo shujšali in potem bomo jedli spet na star način in da bomo to idealno težo ohranili. Pa je seveda ne. Glede na to, kaj sem jaz vse ugotovila, ko sem pripravljala ta nov priročnik, zdravo črevo, zdravo telo, vam lahko povem, da je to štetje kalorij in te kalorije not, te kalorije ven, da je to preteklost in da to lahko vse pozabite. Hvala Bogu. Res. Kajti ista stvar, ki jo pojem jaz, name deluje, da s tolkimi kalorijami, mogoče pa, kaj to isto stvar pojeste vi, bo na vas delovala, kot da ima več kalorij. To je ena stvar. Druga stvar je pri trajnem hujšanju pomembno razumeti, kako dejansko deluje naše telo in v smislu, morda niste tega nikoli razmišljali, v smislu letnih časov, v smislu cirkadijanega ritma, v smislu dnevne svetlobe. Naše telo je bilo narejeno v času lova in nabiralništva, da smo poleti hrano nabirali, spomladi poleti hrano nabirali, kopičili, se pravi dolg dan, kratka noč, več svetlobe, znak telesu, da hrano kopiči v maščobo in po zimi kratki dnevi, dolge noči, manj hrane, manj gibanja, znak telesu, da kuri maščobe, ketone. Dan danes pa imamo kar 365 dni cikel rasti in kar naprej jemo tudi sadje po zimi, čeprav v naravi ne obstaja in kar naprej kopičimo in kopičimo in kopičimo in ne moremo shujšati, kajti naše telo je še vedno narejeno na enak način, kot je bilo takrat, ko smo bili še lovci in nabiralci. In zato vam jaz v tem priročniku končno obelodanim tiste prave rešitve, kajti obstajajo pač določeni triki, kako prelisičimo telo, da misli zdaj, da je pomlad, zdaj, da je jesen in tako, da se spet nauči nazaj kuriti maščobe, ki jih je shranil. Vendar res se to ne more zgoditi, če kar naprej jemo, ne? Če jemo 5 obrokov na dan in to, kar so nas učili, da je dobro. Skratka, naložite si ta brezplačni priročnik, sicer tam samo boste malce širšo sliko dobili, kaj se dogaja, potem pa v samem priročniku bo pa res veliko tega in konkretni plan prehranjevanja, konkretni recepti, tudi hrana brez lektinov. V enem izmed prejšnjem videu sem govorila, kako lektini vplivajo na hitro, ne? Sem razložila, kako lektini vplivajo na to, da smo bodi si debeli, bodi si nezdravi. In vse to pač bo v tem novem priročniku, ki izide nazaj sredi junija in bo v bistvu na voljo po akcijski polovični ceni. Toliko o trajnem hujšanju. Alenka sprašuje, imam zelo močen haluks, se pravi haluks valgus. To je ta ukrivljen nožni palec in visok mart na levem stopalu. Na desnem stopalu tudi, vendar manj izrazito. Občasno se mi precej razboli sklep palca. Operacijo sem odpovedala. Kako zadevo umiliti? Kako ne bi izgledala moja statika telesa pri hoji, da bi razbremenila palca? Najprej bi želela poudariti, da haluks valgus ni deden. Čeprav veliko ljudi reče, ja, pa ga ima moja mama, moja babica, prababica, ampak so dedne navade. In problem ni tukaj, ko ta bunka nastane v
pravi, če tako gledamo, ne, ko ta kost udari ven, ni problem tukaj, ampak problem je tukaj. Ali vidimo, v tem sklepu je problem. In za reševanje halux valgusa, kot prvo si lahko preberete moj članek halux valgus, kjer res zelo natančno vse to razložim in opredelim. Ampak takole na hitro bi rekla, na prvem mestu, zdaj, če greva naštet par stvari, čevli. Prva stvar so čevli. Čevli morajo imeti res, morajo biti te, v bistvu bosonogi čevli, morajo imeti tak del res širok, kajti vsi klasični čevli, že nogavice ali najlonke, nam stiskajo skupaj prste. Druga stvar je tudi nogavice. Nosimo te nogavice na prste. Imamo različne take nogavičke na prste. Bodi si take, tudi ko so prsti zunaj in pride ta del med prsti malce širši, da drži prste narazen. Bodi si imamo tudi upornico halux valgus, v bistvu, ki drži ta prst stran, ampak naravnava kost v tem spodnem predelu, ne v tem zgornjem, ker te ne moreš tle siliti, če je tle napaka. Ne? In potem seveda ustrezne vaje. Treba delati ustrezne vaje. Zdaj, če je res ta halux valgus zelo, zelo, že zelo, zelo izrazit, se ga verjetno popraviti čisto z vajami ne bo dalo. Mogoče omiliti in preprečiti, da se slabša. Če pa ni še toliko napredoval, pa se da še ga praktično odpraviti, vendar je to tek pod narekovajem na dolge proge. Potem izvajamo vaje za stopala, za stopalne mišice, veliko s temi terapevtskimi masažnimi žogicami in pa recimo s takimi elastikami za stopala. Vse te pripomočke imamo tudi v spletni trgovini, da si damo recimo na palec ene noge, ne, in potem na palec druge noge in potem delamo vaje tako, da nam v bistvu ta elastika drži ves čas vse sklepe v poravnavi. Kajte, če nimamo, lahko je kjerakoli elastika, v bistvu, če nimamo te poravnave, potem v bistvu, ko delamo vaje, palec še bolj sili v to smer in samo še potenciramo ta slab vzorec. Tako da ves čas, ko delamo vaje za stopala, a ne, moramo imeti v bistvu to to poravnavo. Ne? Tako da v osnovi imamo zdaj mečkem več, mislim, veliko več tega je v online programu Zdrava stopala, tako da je prav posebna mapa za halux valgus. Tako da mogoče ne bi bila slaba ideja si umisliti ta program ali priti individualno oziroma če že začnete pač tako spremembo pri obutvi. Je že zelo veliko, hkrati moramo se pa spet zavedati, da so stopala del naše celote in ker v telesu vse deluje povezano med seboj, je pomembno tudi, ne, kaj se dogaja potem na vzgor, kajti stopala lahko vplivajo na vzgor po telesu, lahko pa tudi zgornji del telesa vpliva na vzdol na stopala, šibke trebušne mišnice, slaba vratna drža, se pravi način, kako hodite, koliko dobi noga, dejansko tukaj ekstenzija nazaj, kjer se potem tudi nožni palec upogne. Kaj, recimo, take stvari je pa težko zdaj v videju pač razložiti. To pa potem res mogoče boljše na individualni obravnavi. Katja, bolečine v medenici. Kako odpraviti in koliko časa izvajati potrebne vaje? Ja, tale medenica je kar kompleksno vprašanje. Jaz sem imela težave na koncu prve nosečnosti, potem še skoraj celo leto z bolečinami v medenici. Tako da sem res kar doktorirala iz tega sama pri sebi, da me je to nehalo boleti. Če si pogledamo samo na hitro, pač medenica ni neka rigidna struktura. Ima tukaj en sklep, ta simfizni sklep in zadaj dva sklepa, kjer se kolčnici spajata na hrtenico, oziroma točneje na križnico in te sklepi so seveda gibljivi do določene mere. Ne? Sicer pri tem modelu ne, ampak kolčnici se morata malo odpirati pa zapirati, križnica se mora tudi malo premikati naprej, nazaj, te pravi, če tako pokažem naprej, nazaj, levo, desno in še tako mičken mora rotirati. Tako da največkrat pri bolečinah v medenici, a ne, je problem zato, ker se neenakomerno ena kost recimo bolj zamakne kot druga in to je večkrat se zgodi v nosečnosti ali po porodu, zato ker se nam izloča ta hormon relaksin, ki mehča sklepe
Mi pa se potem, v bistvu, medenica pa se ne širi enakomerno, ampak ena stran se malo tako, druga stran se malo drugače. Sploh tudi zaradi našega asimetričnega načina življenja, že samo če vozite avto, potem več uporabljate recimo desno nogo, a ne, ko pritiskate na gas in je tudi mišice medeničnega dna na desni strani, so lahko bolj skrajšane, zakrčene in tudi one lahko potegnejo to kost na desni strani bolj navzdrontar, ne, ali oziroma križnico potegnejo bolj v eno smer in potem v bistvu ta asimetrija povzroča bolečine. Zato imamo potem take posebne vaje, leže na hrbtu s pomočjo globokih stabilizatorjev, potem s pomočjo gravitacije, ne, ki nas skozi vleče dol, začnemo počasi uravnavati medenico nazaj. Pri vseh teh vajah si zopet pomagamo s terapevtskimi masažnimi žogicami, a ne, zato masiramo ob steno, razgibavamo na različne načine te sakroiliakalne sklepe, se pravi, jih mobiliziramo, pomagamo pač ta telesni zemljevid, ki je zdaj malo zavit v meglo, izboljšati sliko za možgane, da začnejo bolj pravilno uporabljati ta sistem. In seveda, ko enkrat govorimo o medenici, mišicah medeničnega dna, govorimo hkrati pač o telesnem centru, govorimo o poravnani drži in tako eno z drugim pač pomaga. Tukaj so tudi zelo pomembne notranje stegenske mišice, aduktori. Verjetno boste slišali od večine drugih, a ne, da te notranje stegenske mišice pač ratajo pri tem zakrčene, a ne, ker ščitijo in jih ne smemo še bolj krčiti, v smislu, da ne smemo jih še bolj krčiti, v smislu, da delamo vaje, da jih skrajšujemo, ne, ampak jih moramo tudi elastično podaljševati, damo noge ob steno, jih razpremo, dihamo, delamo vaje medenično dihanje in potem rešimo te zadeve. Najboljše za to je program funkcionalno medenično dno.